Pozdravljeni, jaz sem Dušanka Zabukovec, prevajalka, že 17 let, da ne rečem kaj več. Prevajam iz angleščine, francoščine, italijanščine, hrvaščine in srbščine. In ravno zdaj prevajam eno trilogijo, ki je dolga, tako približno 2500 strani. In bom to delala še do nadaljnega. Zakaj je to pomembno? V bistvu se prav s to trilogijo se preselimo za 500 leti v preteklost in poskušamo spoznati, kako so takrat živeli, oziroma vsaj kako so ti plemeniti, modrokrvni gospodje in gospe živeli. Čisto drugače kot mi, ravno tako so bili polni zvijačnosti, hudobije, spletk in tako dalje. Pa če ti kdo ni bil všeč, so mi v glavo odsekali in bodo rekli.